Ilirsko-bistriška košarkarska pravljica je končana. Zaenkrat. Konec res da ni bil zmagovit, vendar zato nič manj vesel. V svoji prvi sezoni v drugi ligi je četi trenerja Martina Novaka uspelo presenetiti vse. Po odličnem urednemu delu se je Plama Pur uvrstila v mini ligo za napredovanje med elito. Na prvih dveh tekmah je zabeležila 2 poraza in tako bo pričakovano ostala v drugoligaški druščini še naprej. Cilj je bil res obstanek v ligi, ampak potem smo sestavili eno konkurenčno ekipo. Mislim, da je za ta rezultat, ki smo ga naredili, krivo vzdušje v ekipi, kar praktično igralci dihajo vsi kot eden. In na koncu te kvalifikacije, ki jih zdaj igramo, smo sprejeli kot neko nagrado za dobro sezono. Nimamo nekih prvoligaških ambicij, vsaj trenutno ne. In se pravi, mi to sprejemamo kot nagrado in te izkušnje bomo probali drugo leto izkoristiti v drugi ligi. Po prvi tekmi smo videli, se da igrati in smo rekli, gremo tekmo po tekmo, počasi bomo videli, kaj bo cajt prinesel. Malo nam je zmanjkalo tudi na konci klopi, ampak vseeno smo par ekip presenetili in se pol uvrstili to ligo. Dobro smo delali vsa ta leta, ne samo letos, sreča nas je malo spremljala in evo, tukaj smo v kvalifikacijah za prvo ligo. Skoraj povsem polna domača dvorana daje košarkarjem Plame dodaten motiv. Domačih gledalcev pač ne gre razočarati, saj v Ilirski Bistrici ne cenijo samo zmag, ampak tudi borbo in trud. Oboje je zaščitni znak igralcev Plame, ki so tokrat na trenutke v težave spravljali tudi Elektro. Tekmo so začeli povsem enakovredno in bili v prvem polčasu nekajkrat v vodstvu. Gostje iz Šoštanja, ki so se za las izognili neposrednemu izpadu v drugo ligo, pa so poznali recept za zmago. Domačine so utrujali s pritiskom po celem igrišču, s hitrim ritmom igre in pogostimi menjavami. Razliko so gradili na boljši fizični pripravljenosti in na koncu zasluženo slavili. Plama Pur Elektra 64-86. Teh 20 piki, to je realno stanje trenutno. Ti fantje iz prve lige trenirajo 9-10krat tedensko, mi treniramo 4-5krat. Če je trener dobro volje in tudi kaj skraša, ampak je res. Pozna se njihova fizična boljša pripravljenost in v tistih ključnih trenutkih, ko nam pade moč in nimamo več moči, nas oni tiskrat naredijo razliko. Resnično si želim, da bi dvorana bila tako polna vse posod, ne samo v Bistrici. In še enkrat, to je res ena pravljična publika, košarkarska atmosfera in jaz jim želim veliko sreče naprej in uspeha naprej, kaj košarka se igra zaradi ljudi in mislim, to je čudovito. Do konca sezone čakata Plamo še 2 srečanji. Zadnjo tekmo pred domačo publiko bo odigrala v soboto, ko se bo pomirila s Tajfunom.